Pod spretnimi rokami so nastajale slastne pice, ki bodo nasitile prazne želodce. Danes bomo za brezdomce poslali klasične pice, nekaj bo tudi kaka margarita vmes, pa samo šunkica. Ko je omamno zadišalo v kuhinji, je bila hrana pripravljena za prevzem. Sveže pečene pice bomo dostavili brezdomcem, zagotovo bodo veseli toplega obroka. In res, v društvu Kralji ulice v Ljubljani, kamor se dnevno zateče okoli 100 brezdomcev, so dostavljavca hrane. Živjo, pice sem prinesel. Toplo pozdravili. Zdaj sem prvič probal tako vegetarijansko in je dobra. Če dobimo nekih 15 pic, je to nekih 10-15 minut, pa je že zmanjka. Brezdomcem pa lahko pomagate tudi vi in to ne, da bi zapravili dodaten cent. Vse, kar morate storiti, je, da hrano na dom naročite prek spletne strani, lako mlačen in pridno zbirate kupone, tako imenovane levčke. Po 10. naročilu dobijo naši naročniki 11. pico gratis, ki jo seveda lahko sami pojejo ali pa jo donirajo brezdomcem. Doslej so s pomočjo več restauracij nasitili marsikatera lačna usta. Mi dobivamo v glavnem ostanke, ne? To je pa sveže in iz srca podarjeno. In to je dobro za želodec? Pa srce in dušo. Bi pa rekel, da je to v bistvu kar dobra zadeva, ker v teh cajtih kar manjka solidarnosti in humanosti. Samo v Ljubljani naj bi bilo več kot 600 ljudi brez strehe nad glavo. Njihovi želodci pa so večkrat prazni kot polni.